Prejeli smo vprašanje našega gledalca o postopku odvzema otrok, ki je bržkone posledica nedavnega odmevnega dogajanja na tem področju. Tokrat ne bo govora o kakršnem konkretnem primeru, temveč se bomo pogovarjali o postopkih, ki potekajo v zvezi z odvzemom otrok. V našem studiu zato pozdravljam Tino Čeh, pravno svetovalko zavoda PIP. Pozdravljena. Pozdravljeni. Torej, vemo, da odvzem otroka praviloma ni prvi in takojšnji ukrep Centra za socialno delo, ko ta ugotovi, da je potrebno zavarovati otrokove koristi in se najprej uporabijo pravzaprav milejši ukrepi. Kaj pa, če ti ne zadostujejo? Drži, kar ste povedali. Če ti milejši ukrepi ne bi zadostovali, potem ima Center za socialno delo možnost tudi odvzema otroka. Je pa osnovno vodilo pri tem, da se zavarujejo pravice in koristi otroka. In kakšni so potem razlogi za odvzem otroka? Zakon določa kot razlog za odvzem otroka varstvo koristi otroka. Tukaj lahko gre za krivdne razloge na strani starša, lahko pa gre tudi za popolnoma objektivne razloge. Pri tem je potrebno povedati tudi to, da ne gre za kaznovanje starša v teh primerih, ampak gre za zaščito otroka. Zdaj v praksi so lahko zelo različni ti razlogi. Lahko gre za nasilništvo, za zlorabe otroka, lahko pa gre za enostavno za nezmožnost starša, da zadovoljuje neke potrebe otroka oziroma osnovno skrbo otroka. Razlogi so različni. Ampak kako pa Center za socialno delo pravzaprav ugotovi, ali obstajajo ti razlogi? Center za socialno delo vodi posebno ugotovitveni postopek. Zakon centru nalaga, da opravi ustno obravnavo, nalaga mu tudi, da pridobi mnenje posebne komisije. Je pa pomembno, da Center za socialno delo ugotovi vsa dejstva, ki so pomembna za odločitev. Če bo Center za socialno delo po tem ugotovitvenem postopku ugotovil, da obstajajo razlogi, torej da je potrebno zaščititi otroka, bo izdal odločbo o odvzemu, otroka se pa potem namesti v rejniško družino ali pa v zavod. Če torej prav razumem, so torej ti razlogi natančno predpisani. Ali kako je s tem? Ja, žal tukaj ne morem popolnoma pritrditi tej vaši trditvi. Razlog sicer zakon določa, ta razlog je korist otroka, vendar je ta razlog zelo ohlapno določen. Razlogi niso torej našteti niti primeroma, hkrati pa tudi ni predpisan poseben postopek prav za te primere odvzema otroka. Sama menim, da bi te postopke bilo potrebno bolje urediti, s tem bi tako zagotovili, da bi centri za socialno delo na eni strani dobili jasna pooblastila, kako naj postopajo v postopkih, hkrati bi se pa s tem zagotovile tudi pravice otrok. Seveda, centri za socialno delo bodo vedno odločali od primera do primera, saj noben primer ni enak. Vendar pa nek zakonski okvir, jasen zakonski okvir je vedno dobrodošel oziroma je nujen. Kaj pa potem, ko pride do odvzema otrok, ali je sploh možna kakršnakoli pritožba zoper to odločitev? Je, seveda je dovoljena pritožba, o pritožbi pa odloča ministrstvo. Ok. Najlepša hvala za ta pojasnila, hvala za obisk v studiu. Hvala vam za povabilo.